V demokraciji je tako, da če ljudstvo ni zadovoljno, zamenja oblast in obratno. Se pravi, po vašem mnenju je rešitev, so morda predčasne volitve iz te situacije? No, predčasne volitve bi bile tudi najboljši protikrizni ukrep v vseh državah, kjer zaupanje v vlado pade pod 25% in v Sloveniji je to že nekaj mesecev ali pa že kar celo leto tako, bi razpisali predčasne volitve. Tukaj smo nek velik unik.